Dinamo Šokota, dani hrvaški reprezentant, pa Davor Škrijanc, ob njem je Zarifović. Davor Škrijanc še vedno, ja, Škrijanc kar drži žogo, potem pa ponovno kombinacija Šokoto, ki ni bil v nedovoljenem položaju, in tam Dare Vršič, Škrijanc, Škrijanc in gol! Škrijanc pa se je izkazal z udarcem. Poglejmo, če iz tega zornega kota, povsem odprl. In tu je Božič, pa potem Škrijanc, Škrijanc in dobra obramba s prodorom. Še eno Anđeljković in Škrijanc dobro organizirata akcijo, Buzeti ob Škrijancu v sredini, se pa vsem sam na drugi strani odkriva. Tule je sedaj Vršič, dobro so ga našli. Precej dela ima Jogan z Zeljkovićem. Ja, Škrijanc se meče pod noge. Ne pa Rakušče pa je na robu. Pauze ob morebitnem novem rumenem kartonu, spet hitra. Medtem pa netočna podaja Buzetija in ponovno Lovrečič, ki pogleduje proti prostim soigralcem našega Škrijanca. Šokota v sredini, Davor Škrijanc, Škrijanc, lepa kombinacija, močano da. Ljubljanska akcija, a ne Lovrečič, Lovrečič in pa Škrijanc. Kraško obalna naveza. Škrijanc in Kašnik, dobra kombinacija. Thank you.
Dao topke, šest topke!